da rojak, prosbo vsak, ne vrakle sosed bumejak, da rojak, prosbo vsak, ne vrakle sosed bo, ne vrakle sosed bo. Spoštovani, kulturni praznik je poseben dan. Danes se med nami sprehaja France Prešeren. V svojem času je mislil na nas, na naslednje rodove. Prav tako se bo v nocojšnjem večeru sprehajal med nami Franc Ksaver Meško. Letos je Meškovo leto. Obeležujemo 150-letnico rojstva in 60-letnico smrti. Meškovo leto naj nas spodbudi za branje in cenjenje njegove literature in literature nasploh. S svojim delom je prispeval k razvoju slovenskega jezika in književnosti. Njegova dela so nam danes lahko navdih in vir modrosti. Po odru pa se bo danes sprehajala kultura v vseh svojih oblikah. Poklonimo se vsem ustvarjalcem, tudi našim ustvarjalcem po sekcijah v kulturnem društvu. Kultura je nekaj, kar nas povezuje, daje identiteto in oblikuje našo družbo, bogati naše življenje. Omogoča nam, da se izrazimo, da delimo svoje ideje, občutke in izkušnje. Z njo ohranjamo našo dediščino. Kultura ni samo petje in recitiranje, ampak tudi samo življenje, prijazen pozdrav, prijazen nasmeh, prijazen odnos do človeka. Sprašujem se, ali smo poiskali vse svoje talente in jih dobro izkoristili. Vem, da kultura živi v nas, je temeljna človekova pravica, je v naših srcih, v našem razumu in je na strani drznih in pogumnih. Negujmo našo kulturo, ustvarjalnost in svoje sanje. Bodimo ponosni, da smo Slovenci in da je naša kultura nekaj posebnega in edinstvenega. Spodbujajmo medsebojno sodelovanje, dialog in spoštovanje. Vsem čestitam ob kulturnem prazniku in želim lep kulturni jutrišnji dan.
šla in se učila. Hodila sem sama, kot vem in znam, vendar tu sem doma. Tu, kjer nebo pozlati. Tu, kjer vidim domače ljudi. Tiho se v jutru budi moja domača vas. Človek raste iz svojih korenin. Domači kraj je kot popkovina, ki se nikoli docela ne pretrga. Vsi se slej ko prej radi vračamo tja, kjer smo doma. Nekega dne se odločiš, da se boš vrnil. Vračaš se med korenine otroštva k koreninam jezika. Še vedno je slovenska beseda tista, ki nas najbolj povezuje. Pa naj živimo na domači zemlji ali raztreseni po svetu. Da si nimam ravno veliko spominov, vendar kar jih je, so mi neizrekljive vrednosti. Svetle luči so, ki mi ozarjajo življenja večer. Poznam sicer življenje, vendar se ne brigam kaj dosti zanj. Praznujemo spomin na našega pesnika Franceta Prešerna. Da, to je vaš pesnik. Jaz pa sanjam, mislim, samevam. Ta mož je bil moj oče. Tudi naš rojak, Frank Xaver Meško, ostaja večen kot pisatelj in kot človek. Ima častno mesto med slovenskimi besednimi umetniki. Prav je, da se ga tudi mi spominjamo s spoštovanjem. Podaril nam je del sebe. Bil je prežet z ljubeznijo do vsega dobrega, resničnega, lepega. Letos mineva 150-letnica rojstva in 60-letnica smrti. Spominjajmo se ga s spoštovanjem in tiho blagostjo, ki mu je bila vedno pri srcu in se je izražala v dobrotnih dejanjih. Meško je pesnil tako kot Prešeren, kar nam je pa manj poznano. Leta 1918 je Meško izdal pesniško zbirko Iz srca in sveta. In kaj je poezija, vas vprašam? Poezija je kot narava. Večno je z nami. Narava za nekatere ne pomeni nobene lepote. Za druge je najkrasnejši svet, najčudovitejše barve. Dragi moji, vse to je poezija, vse to je umetnost. Pravijo, da mora imeti vsak človek nekaj, kar je drago njegovemu srcu in njegovi duši, kar ima rad, kar ljubi. Tako pravijo. Tako pravijo. Tako pravijo. Tako pravijo. Tako pravijo.
Moja pesem kot molitev bodi, ki za tabo moli slednji dan. Naj v življenju spremljate povsodi, varuh tvoje čistosti močan. Ko te vabi greh, moj spev ljubeči, varuh zvest pred tvojo dušo stoj, da prepozno kes kedaj skeleči, mračen drug ne hodi bi s teboj. Kdo zna noč temno razjasnit kitare duha? Kdo ve kragulja odgnati, ki kljuje srce? Od zore do mraka, od mraka do dne. Kdo uči izbrisati spomina nekdanje dni? Brezu prihodnjih odvzet pred oči, praznoti ubežati, ki zdanje mori. Kako biti očeš poet in ti pretežko je v prsih nosit ali pekel ali nebo? Stanu se svojega spomni, trpi brez miru. Utrujen sem, za mano dolga pot, ne brez nevarnosti in ne brez zmot. Zdaj po ovinkih, zdaj čez hrib težak, zdaj šla po ravnem nje, ob vrt rož, da v radosti je zastal korak. Je res, pravljica, bilo je nekoč. Minilo vse, dan težek, dan lepot. Res, manj bilo lepotje kot težkoč, ko skozi življenje gre pač skušan mož. Utrujen sem, miru si vsaj želim. Razdal sem svetu, kar sem kdaj imel, da siromah sem k koncu dni prispel. Nič ne drži me. Smrt lahko zaspi. Dni mojih lepši polovica kmalu, mladosti leta, kmalu ste minule. Rodile, veste meni cvetja malo, še tega rožce so se koj posule. Le redko upa sonce je sijalo, viharje jeze so pogosto rjule. Mladost, vendar po tvoji temni zarji srce bridko vzdihuje. Bog te obvari. Sem videl, da tvoj čoln po sapi sreče, komur sovražna je, zastonj obrača. Kak veter nje nasproti temu vleče, ko galci beli vidla je garača. Da le petica da ime sloveče, da človek toliko velja, kar plača. Sem videl čislati le to med nami, kar slepi, z goljufijami ležali. Spet v tihi noči sem sanjal o tebi, o mamica. Na dne tvoj obraz se je sklanjal in dobra bila si vsa. Kaj, sin moj, so spet ti storili? Daj materi vsaj povej. In če so v srce te ranili, pozabi, spet srečno se smej. O mamica, rad bi ustregal in srečno se ti nasmehljal. Še rajši k tebi bi legal
slovo vsemu svetu bi dal, da v skupnem grobu bi spala, na grobu bi ščipek cvetel, trpljenja bi več ne poznala. Zbudil sem se in zaihtel. Kaj pa je tebe treba bilo? Dejte ljubo, dejte lepo, meni, mladi deklici, neporočeni materi. Oča so kleli, tepli me, mati nad mano jokali se. Moji se mene sramvali so, tuji za mano kazali so. On, ki je sam bil ljubi moj, on, ki je pravi oče tvoj, šel je po sveti, Bog ve kam. Tebe in mene ga je sram. Kaj pa je tebe treba bilo? Dejte ljubo, dejte lepo. Ali te je treba bilo, ali ne, vendar presrčno ljubim te. Zapele bomo pesem, ki jo je napisal Franc Zavrmeško, Se fanti zelenega Štajerja. Sem fanti zelenega Štajerja, sem zmeraj korajžen vesel, kedar se pa jezno in kislo drži, ta štajerski fantič pač ni, ta štajerski fantič
prepeval, saj srečo mojo on pozna. A hrast je padel pod sekiro in moje klopce tam več ni, nič več v vetru ne šumijo. Najlepše pesmi mladi dni, nad žitom se žanica sklanja. Oj, to je dekle moj spomin, pod hrastom mladi pa postavlja že klopico njen mladi sin. Pod hrastom mladi pa postavlja že klopico njen mladi sin. Sosedov Petrček, bil mi je najljubši od vse vaške mladine, jaz pa njemu. Še zdaj slišim zvonki njegov glas, ki me kliče oddaleč. Marsikatero popoldne sva postajala ob vaškem potoku. Stavila sva mline, ki nama jih narejal Tonček. Zvečer pa sva jih skrbno shranila, da bi jih čez noč spravila doma. Nekoč sva enega pozorila po noči v potoku in drugo jutro ga ni več bilo. Bilo nama ga je resnično žal. Kdo ga je odnesel, nisva nikdar izvedela. Še sedaj ga zrem, tam nekje daleč, kako da sva skupaj, in bi govorila še pred nekaj dnevi, včeraj še. Vidim ga majhnega, okroglega, zdravim, zagorelim licem, z velikimi črnimi očmi, ki so se smejale v svet, tako veselo in tako nedolžno. Zlati lasje so se mu kodrali sami od sebe. Navadno je nosil precej dolge, zakaj nihče ni imel časa, da bi mu jih večkrat postrigli. Ko sem kasneje prihajal domov, sem često postajal v potoku. Bilo je kot nekoč, le Petrčka ni bilo več tu. Postalo mi je težko v srcu. Pravijo, da mora imeti vsak človek nekaj, kar je drago njegovemu srcu in njegovi duši, kar ima rad, kar ljubi. Tako pravijo in pač mora biti resnica. Tako pravijo.
nič na svetu ni tako težko, da razbiješ si glavo. Če pogledaš zdaj gor v nebo, jasno je in vse svetlo. Živi življenje v dobrih stvareh, uživaj življenje v lepih rečeh. Ljubi življenje ter vse, kar imaš, saj to današnji je čas. Živi življenje v dobrih stvareh, uživaj življenje v lepih rečeh. Ljubi življenje ter vse, kar imaš, saj to današnji je čas. Saj to današnji je čas. Pisatelj je o svoji rojstni vasi napisal takole. Paradiž mojega življenja je moja rojstna vas. 6 hiš stoji v dolini, kakor Bogu pod pazduho. A še v teh 6 pripada ena sosednji vasi, Hranigovci, oddaljeni dobrih 5 minut. Medtem ko stopa popotnik skozi vse naše naselje, le skopih 5 minut. Dežela, čudovita kakor iz lepih sanj, tista moja domovina tam doli, naše slovenske gorice. Dežela polna naravnih lepot. Dežela polna petja, a tudi za človeška srca in človeško življenje dovolj bogata joka. Polna dela in potu. Dela in muči se tam naš človek, kot da bi hotel večno živeti. In kateri del dneva mu je bil ljub? Moji duši so dragi, mirni in tihi večeri. Večeri z mehkim mirom in sanjavo melankolijo. Večeri, ki lega ob njih dan pokoju vdano, z jasno in belo nočjo. In zelo, na pol radovedno, na pol zadovoljno na zemske nižave. Ne da bi jim zakril vsak hip teman oblak, divni razgled po vsemiru. Otrok sem še, ob meni je mladost, zlata, srečna in neomadeževana in vse je pred menoj. In tudi pred menoj je lepo življenje. In tudi pred menoj je dolgo in sončno življenje. Pred menoj pa je življenje s stoterimi lepimi upi. Jaz pa se oviram na široko stezo svojega udobnega življenja. In tudi pred menoj je zanimivo življenje. In svet je lahko lep in sončen. Pač srcu praviš, mirno bodi. Velevaš nogi, varno hodi. In mislim bežnim, kam hitite. In lepim upom, ne umrite. Pa kdaj jeziku rečeš, molči,
o bližnjem mi hudo ne golči. Sijaj, sijaj, sonce,
Jaz nisem neven gardnar, tudi rožic ne sadim. Jaz dušam pot pripravljam, svet rajim zadobim. Če dušam pot pripravljaš, pripravjo tu za me. Če dušam pot pripravljaš, pripravjo za vse ljudi. Pravijo, da smo kulture ljudje. Tako pravijo in potem takem že mora biti tako.
Nocojšnji kulturni utrinek smo med vas prinesli. Pa lepo prosim, če se mi pridružite na odru. Miha Viher svojo harmoniko. Gloria Vučanec s svojimi pesmimi. Balerini Gaja Ravšelj in Rijana Javšovec. Folklorna skupina Društva upokojencev Sveti Tomaž. Pevci ljudskih pesmi. Naša nova folklorna skupina Püšelc pod vodstvom Katarine Pandrk. Ter pripovedovalci Saša Voršič, Nika Cizer, Leja Malcen-Brafiša, Darja Mancen, Blanka Kosi-Ravšelj, Dominika Rep, Ivan Rajh in Mateja Hržič. In seveda idejna vodja nocojšnje prireditve, naša predsednica, gospa Zlatka Majcen. Pa se zahvaljujemo tudi Evi Lorenčič in Francijo Cizerlu ter občini Sveti Tomaž. Vse naše kulturne ustvarjalce, člane naših sekcij in kulturnega društva seveda prijazno vabim, da ostanete na našem občnem zboru. Vsem vam pa hvala, ker ste z nami delili ta večer kulture. Iskreno vam čestitamo ob slovenskem kulturnem prazniku. In naj bo tudi jutrišnji prazničen dan Prešerno razpoložen. Hvala vam za obisk in naj vsak dan v letu, vsakem od nas, vsaj za hip, živi kultura. Hvala lepa in lep večer.